slabi robniki, ki, ne vem, zdaj, da upam, da nam koga ožalim, ampak Ferrari, Savo, gumami. Zelo radi smo smučali in vse se je skup začelo v smučarskem klubu Snežinka leta 77, ko sem začel hoditi z njimi na smučanja. In od takrat se v bistvu ukvarjam serviseranjem. Moje ime je Tomaž Močilnikar, sem eden najstarejših serviserjev smuči v Ljubljani. V bistvu smo začeli v lepih časih, to je malo čez 80, ko je bila olimpijada v Sarajevu in ljudje so takrat tudi ugotovili, da rabijo serviserje, da rabijo za montirati vezi, potem brušenja in take stvari. Še zdaj z veseljem hodim v službo, vsak dan mi ni noben problem, zato ker sem čez svoj hobi najdel svojo zaposlitev. Ne. Sandi je delala od leta 87. Sva bolj ali manj, zime sva vse od leta 87 skupaj predelala. Tako da, mislim, ena vrste poroka je bila takrat to. Odprvo sem vesel vsakega, ki prinese na servis svoj urodje, rečemo temu, poservisirati na vzdrževanje. Vsake se probam potem posvetovati, kaj on sploh rapa, ne. Probam ga zaslišati, kako, kje bo smučil, koliko smuča, kakšno je njegovo smučarsko znanje in vse to. Tako da, čez pogovor ga probam razbrati, kaj sploh potrebuje on od mene, ne. Meni je fino, da ljudem pomagam, da dobro smučajo. Kakšni sicer ni všeč zato, ker jim za denar pomagam, ne. Ampak to je to, ne vem, jaz se v smučariji lahko pogovarjam do nezavesti, ne. Tako da, ne vem, meni je smučarija zakon.